cat, a dog, a parakeet, some plants and flowers. I help my mother with the chores. I wash, she dries, I do the floors. We work together. I shop and cook and serve it. The mom does too, I must admit. We talk and empty out our hearts on every subject from the arts to liberation. We love to pull apart someone and spread some gossip just for. Yeah.
Moram priznati, da sem razočaran. Res zelo razočaran. Moraš razumeti, prostora nimam. No, se zato sem omislil, da bi kar tukaj ne. Pa ti v kauču. In nobenega dela ne boš imel. Greš ven na sprehod in ko se vrneš, mi dva že kavico pijemo. Ta kauč bo nocoj zasedil. In kdo ga bo zasedil? Jaz. Oh, ni problema. Bomo mi dva kar v tvoji spalnici. Tudi spalnica bo zasedena. Pa opa, koliko vas pa bo? Trije, štirje... Moji starši pridejo. Kaj, tvoji starši? Pa mam, pa nimam. Rade bi se pač morala s tisto tvojo. Kaj vem, katero živim, v kakšen hotel? Fuj, pa hotel. Kako naj pridem poročeno žensko v hotel? Ne morem pomagati. Oj, sem ti ne pustil mazane ljude. No ja. Sem ti nekakoli razbil, uničil ali poškodoval. Porcelana je sprašančko za tekoči pude. Dobro. Pustimo malenkosti. Sprašujem, če sem ti kdaj naredil kakšno školi večjo školu. Porcelana so... Šačko sem prinesel z Kitajske in zelo mi je bila draga. Pa ne vedno že to šačko. Sprašujem tako bistvenih stvari. Tista. Od prejšnjega tedna je med mojim pedikerskim priborom pustila svoj tampon. Ali, ampak je bil precej uporabljen. No ja. In brisačo, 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 ki sta izplačila v pravni stvoj med moje lepe bele svinilne srajce, je bila tudi kar precej uporabljena. No ja, prvič v dveh letih, da se je zgodilo kaj takšnega. Ma dobro veš, kako težko je spraviti kri iz belega pelila. Dobro, zakaj ti to delaš? Vjera, uničuješ me. Uničuješ moje spolno življenje. Pa se je tokrat prvič da... To ravno tokrat, ko je vrtunec vsega. Ne usudila te dneva, bi danes padla tu, na tem kauču. A se ti sploh zavedaš, kakšno priložno zamujata? Kdo zamujava? Ja ti... Tvoj kauč! Pa se sem ti povedal, da prijde moji starši! Tvoji starši, tvoji starši, kdo da ne morejo priti taj drugič? K meni prihajajo. Jaz sem ten cim, če te smem spomniti. Ja, je že v redu. Ta še je danes dopolne sporočila, da boste prišla. Mami je telefonirala, da je očil si sebe. O, bo še hudič. In kdaj boste ošla? Ne vem, prav zoprno mi še. Kaj mi je bilo tega treba? No, no, sej ni tako podob. Stara dva boste prišla in šla. Vse je bo še v redu. Veš, oče je našel mojo fotografijo. Katero fotografijo? Tisto, iz Ugande. Vse veš, da sem bil v Ugandi. Tiste le maske sem prinesel od tam. Če hočeš, ti pokažem, gdje pa si bil. Ne, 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 ne. Si mi jih že pokazal. Res? Ja, ja, res, res. Nadaljuj. Torej, tam sem se slikal z nekim maškim. Ja, in? Ja, takole ga držim, takole v programi. To ni nič kaj takšno. Ja, z drugo roko pa takole, obrotla sem. Turistična razglednica. Je že, ampak to fotografijo sta potem našla oči in mam. Očil si sebe. Pa dobro. Fotografija je samo dokaz, da si bil v Gandhi, nič drugi. Je pa še en problem. Domorodec je čisto nak. Kaj daj si pa živite oblečenega ljudu želca. In tudi jaz sem pa. No ja, to boste pa že v familiji uredili. Ja, to vidiš! In zdaj bo ta navratno nos pridrve. In kdaj bosta prišla? Čez slabe 3 ure. O, pa te pa še ni vse izgubljeno. Slušaj. Naredim ti uslugo, če jo narediš ni meni. Ha, to si rekel že zadnjič. Poslušaj, postav bom v stanovanju in razložil tvojima staršema, ki bojo s to fotografijo. Ne, ne, ne bo pomagalo. Bo, bo, bo. Ima bom začel razlagati umetnosti in ostalih bedarijah. Bosta čisto pozabila na fotografijo. In kakšno uslugo moram narediti potem jaz, tebi? Nič, nič, nič.
Samo slečeš se, oblečeš in greš ven na en dolg, dolg sprek. In ko se vrneš, vidiš pa že kavico pije. Ja, če lahko bi, ampak... Ma ne, ne boš to premalo časa, je! No, boš pa sam razložil očijo, kako to da nad stojiš zraven nagega ljudočerca. Prav, ampak nič kavice, samo upravim ta zloži ta kauč in zgine tam. Pravzaprav, samo ona, ti ustaneš tu. Prav, samo kauč, nič kavice. Kava! Thank you.
tekmam. Zakaj le? Vse sem jaz tukaj. Vse ravno zato. Sploh ne stimam pred tabo, pred tvojim prijateljem, ki nam je posodil to stanovanje. Pred sabo, pred Maksom. Zdaj ni časa, mi boš potem povedala. Kaj pa sploh noče? Pa kaj želiš, da pokleknem? Prav, pokleknem sem. Nehaj, vse ne gre za to. A da ne gre za to? Ja, potem pa ne gre za to. Moraš razumeti. Ne morem tako. Se ne vem, kako bi ti to povedala. Ne morem tako. Počakaj, bom jaz. Ne moreš tako na ekspres. Točno. Ne morem tako na ekspres. Veš, ljubezen je zame nekaj velikega. Tako zelo pomembnega. Potrebujem čas, razumeš? Nisem dovolj sproščena. Seks zame sploh ni vse. Ja, ali ko praviš, da nisi dovolj sproščena. Še nikoli nisem takole. Moram ti povedati, da imam rada Maksa. Ljubim ga. Sploh ne vem, kaj počnem tu, tako umazano se počutim. Na. Hvala. Kaj je to? Nekaj za željo. Rempo je. Nič za to. Priznam, tudi ti si mi zelo všeč. Ampak sebe ne morem tako, Maks je vendar moj mož. Še nikoli nisem imela drugega. Ja, to je pa res škoda. Ja, kakšna pa sem preveč poštena. Ja, ja. O, kako je vroče. Da se ti ne zdi, da je denadva postalo. Ne, tako je zelo vroče. Ja, ja, željno tudi. Žare, si tako prijazen. Kaj bi tisto, kaj bi tisto? Jaz sem pravzaprav tako nesrečna. Mak si kar naprej na poti. Vse veš. Ja, vem, vem. Vse veš. Da je zelo vroče. Kako bi stekla tole bluzo? Ti si takšen lumpen. Absolutno, absolutno. Moj, kako imaš ti nežne roke? Moj Maks ima na takšne šape. Kaj vozi dojca, veš? Ja, vem, vem. A kaj veš? Zelo vroče. Kako bi slekla to nekrilno? A veš, da ima takšen volan in da ga mora takole obračati. Strašno, res strašno. To pa ima takšne roke. Takšne šape. Od volana, razumeš? Ja, ja. Ampak gospod pa ni. Takšen delec, takšen šofer. Ampak gospod pa ni. Joj, kaj je z mano se zelo zelo? Zdaj, da si žena. Ja, ni problem. Izvoli. Jaz sem pa rada. Kosmate moške. Tako zelo kosmati. Ni za povedat, ni za povedat. Pa je, za povedat je. Za poraščeni in moški. Ja, ja. Pa si ti tudi kosmati. Blasno. Seveda, ja, seveda. Samo za praznike. Ne bo izdeli, jaz sem tudi kozmata. Pa še žena sem, hočem pit. Ne boš več pila. Ne bom rekel Maks, ko te bo videl takš. Hočem pit, hočem, ker sem žena, hočem pa pika. Bravo. Ampak sama si hotela. Vse imam rada. Maksa. Pa spet Maksa. Pa spet spet. Če ne štrampličke dava dol. Pa bele hlačke. To bova ma čisto malo pokrila. Thank you.
tudi. Zaradi fotografije. Vse vem, da te pogovarjam.
ampak lahko vam zagotovim, da na fotografiji ni nobene ženske. Ja, res je, res, lahko mi verjamete. In ravno tem je problem, na fotografiji je moški. Kaj biste videli za to fotografijo? No, potem je pa vse v redu. Kaj, a ni v redu? Je mi doma tako zelo hudo? Dobro, da sem prišel. Nikar ne jokajte, deklica. Očka bo vse, vse uredil, samo da se ta smrkavec vrne. Ne bom dovolil, da moj sin ta mamina maza uniči tako krhko bitje. Veste, da ste mi pravniki. Žerka, sedaj te lahko tikam, kaj ne? Seveda. No, ti mi pa lahko slej rečeš kar Radogost. Prav, Radogost. Prav, Žerka. Počakaj, Žerka, bo spoznala še mamico. Hitro to bolo. Pa ja ne morem naga. Kako naga? Kje imaš pobleke? Ti jih imaš na sebi. Sredes. Pustajo. Yeah.
Ja, seveda. Diabetes, zelo ste jih podobni. Veste, Žarko sva neke vrste ojčka. Kljuka pa sva prišla malo na obisk, pa sva si rekla, zakaj se ne bi še malo stuširala in uredila. Končno ne priješ sam dan na obisk. To pa res ne. Tako kot je sam dan praznik. Kaj? Ni sam dan praznik? Hočete reči, da je danes prav poseben dan? Ja, ja, prav poseben dan. Kaj takega se zgodi samo enkrat v življenju. Vse veste, familija, družina pa sorodniki na kupu. Presenečenje, ja, presenečenje. Mi je že vse jasno, Luka se bo poročil z Žarko. Kaj? Pa res? Pa jasno, jasno ulica. Z mamico so prišla ravno pravi trenutek. Ja, kar lepo, priznajte, da sta se zaručila. Ne vem, kako bi rekel. Saj vem, da naj hoče Lukec presenetiti. Brz krbi, ne bom vas izdal. Morate vedeti, da so va z mamico te zaloke zelo vesela. Ja, res je. No, vidite, da ni bilo težko. Zdaj bomo tako rekoč užlahti. Vsi vam lahko postrižem, kaj boste spili. Vsi ve, da boste na takšen dan se pije. Boste z ledom? No, kje pa je led? A verjetno tu sto... Ne, mislim, kaj leda pa ne, maram, ne boli grlo, glava, pa. Kaj? Prav, ampak jaz bom vseeno takšno podskico redil. Ravno prav si prišla. Dovolj, da ti predstavim Žarkinega brata. In krasno novico ima za naju. Sicer je to še skrivno, vendar mislim, da te lahko vseeno povi. Kaj res? Ja, res, gospa. Vidim, da je novica vredna praznovanja. Seveda, boš ti tudi trčila z nama. Ne, hvala. Nekaj ni vredo z mano. Najbolj sem utrujena. Tisto kockico ledu moram najti. Daj, bom jaz. Ja, krasna novica. Danes sem pa kar dvakrat srečen. Prvič sem srečen zato, ker zdaj dokončno sem pripričan, da moj sin ni dvocevka. Prvič sem srečen, ker je Žarka tako krasna in tako zelo ženstvena punca. Vidim, da smo vsi zelo navdušeni. Najbrž sem še vedno malo utrujena. Seveda, Marica, kakšno veselo presenečenje na posledu človeka zelo šokira in zelo utruži. Kakšni krasni kosmatinci! Žena!
seveda ne. Mamici se je samo nekaj zavrtilo. Ampak vse veste, kako je starimi ljudmi. In močini so mladi. Ja, ja. Joj, kako ste neverjetno podobni, žarki. Ona je tako mlada in tako lepo kožo ima. Nisem prepričan, če bo zna moj sin ceniti vse njene kvalitete. Tudi jaz bom to. A sem lahko odkrila? Ja, seveda. Veste, žarka je moj tip. Res. Ja, resnično. In mislim, da sem jim tudi jaz všeč. To je zelo dobro, da si je žlahta všeč. Tako rekoč. Tako rekoč. A sem lahko, a vam lahko zaupam še nekaj? Saj smo tako rekoč v žlahti. Seveda lahko. Veste, jaz ljubim mladost. Žlahta mi je všeč in vse. Vse bi dal za njo, tudi svojega sina. Mislim, da bo zelo vesela, ko bo to slišala. Dolgo je ženi iz kopalnice, da se ji nikaj zgodilo. Žarka, Žarka, kaj ti je postalo slabo, to morava pogledati. Počakajte, bom jaz. Žarka je... Se veste, sramežljiva. Ja. Vi me te natočite, kozarec, jaz pa grem po njo. Prav, bom. Bom. Žarka! Žarka, si že? Že! No, pohiti, gospodne že nestrpno se trebuje. Prihajam, prihajam. No, pojdi že, jaz grem pa ta čas po tuš. Prav, bratec. Žarka, minute brez tebe so bi me tako puste. Sedi, Žarka, morava se pogovoriti, tako kot mož sinovo nevesto. Se bom kaj tukaj le, sem še čisto mokra. Veš, ena dvost, se mi zdi, da je prišlo samo do neumne pomote. Kar tiho bodi, vse vem, tvoj bratec mi je vse povedal in moram ti povedati, da sem zelo vesel. No, prosite. Manca, to je Žarka. Me veseli. Mene tudi, gospa. Njega pa od nikoga.
tvoj brat, taj je tudi tisto norma higijeno. Bom kaj ti verila. Zare, zare, si že? Že! Radovost, sem prečer, da to dolgo trajalo. Malo sem se zadržal v kopalnici. Bom takoj. Seveda, seveda, se ne mudim. Radovost, Čare je rekel, da bo takoj. V redu, v redu, Čare. Kako sem navdušen nad vajno familijo, saj nimam besed, naj vaju objamem oba. To bo pa malo bolj težko. Ja, alo, ja, čakal sem jo eno uro. Ja, da se ima nikaj zgodilo, ponavari sta očka in mamica vedno točno. No, končno si prišel. Daj, kako sta že tukaj? Seveda sva že tukaj. In vse veva, vse nama je povedal. Vse vama je povedal. Tudi to vse je fotografija. Fotografija pa sploh ni več važna. Zdaj sem si nemojti in moram ti povedati, da sem zelo srečen. Srečen? Zakaj? Ti bom vse povedal. Vse ne more, boš povedal in ti, zakaj ti bojo hvali? To je pa dolga zgodba. Ja, pa ja ne boš svoje žlake gledal pod prste. No, malo sta se začerala med tem, ko sta te čakala. Začerala? Čakala? No, žarka in brat. Ugandi.
še se zaradi mene prepirata. Vama povem, da lahko kar grim. Ja, ti si vsega kriva. Janko, povej ga lahko kar gre. Pojdi, kar pojdi. Prav. Daj mi moja vleke. Prav, da pojdi, zdaj se vrlo. Prav, da pojdi, zdaj se vrlo. Ja, seveda. Sem se spomnil, da mi je mamica odnesla obleke. In jaz sem še vedno čisto nara. Kaj bo rekel Marc, ko me bo videl tako, tako le nago? Se mi ne bo vredo, da sem tu samo na obisku. Ne more, potrujena se. Vsi te čakajo. Hitro, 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 ne, ne, tu je že bila.
mi. Poglejte mi na torba, ki je? Kristinca, ki si? Ki si Kristinca, ma? Ki je? Kristinca? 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 Oprostite. No, a ste zdaj zadovoljni? Nobene vaše žene mi. Samo moj sin, njegova nevesta in pa njen brat. Ravno zdaj vadijo za nek indijanski ples. Mogoče pa Kristinca v kakšnem drugem prostoru. Ne, pa če vam pravim, da je ni. Poglejte me, dobro me poglejte. In zdaj mi povejte, sem jaz človek, ki bi drugemu človeku lagal obraz? Ne, niste. Morate me razumeti. Poleg kamiona mi je Kristinca vse, kar imam na tem svetu. In ni prvikrat, da sem jo so noč iskal po bloku. Ona je pa samo pri zuzedu kavico popila. Vse se borite. Upam, da še danes najdete svojo ženo in lepo počakajte zunaj. Pa moji prijatelji, France, Mihaj, Polde in Klemen in Matej, pa prav vsi jo spoštujejo. Kaj je bilo? Majko sonce! Kaj se zaključal? Kaj je to sonce? Ali kriči moja Kristinca. Mogoče res, ampak tokrat sem to zakričala jaz. In lahko še enkrat, če želite. Aj, je to sonce! Aj, je to sonce! Sonce? Sonce? Vem, da imate Kristinco skrito tu smo. Torej je res, po
fotografia e res. Ni de ce. Fotografia pokazuje in česar. Oška, oška, oška! Kaj je črno-bela fotografija proti tako mamičnemu življenju? Mamica, pravi imaš. Ova tako je učila. Tudi mi dva se počutima odveč. Ljubica ti.
mea și spăl bila ta fotografia.